Mali bober in odmev. Mali bober je živel čisto sam ob robu velikega jezera. Ni imel bratov, ni imel sestra in, kar je bilo najhuje, tudi nobenega prijatelja ni imel. Nekega dne, ko je tako sedel ob jezeru, je od žalosti zaihtel. Vse glasneje in glasneje je jokal. Naenkrat je nekaj zaslišal. Tudi na drugi strani jezera je nekdo jokal. Mali bober si je obrisal solze, nehal jokati in prisluhnil. Jok na drugi strani je utihnil. In mali bober je bil zopet sam. "O, hej!" je zaklical. "O, hej!" je zaklical glas z druge strani jezera. "O!" je zaklical mali bober. "O!" je zaklical glas z druge strani jezera. "Hej!" je zaklical mali bober. "Hej!" je zaklical glas z druge strani jezera. "Zakaj pa jokaš?" je vprašal mali bober. "Zakaj pa jokaš?" je vprašal glas z druge strani jezera. "Tako sem sam, rad bi imel prijatelja." "Tako sem sam, rad bi imel prijatelja," je rekel glas z druge strani jezera. Mali bober ni mogel verjeti, da na drugi strani jezera živi še nekdo, ki je žalosten in potrebuje prijatelja. Hitro je zlezel v svoj čoln in se odpravil za glasom. Jezero je bilo res veliko, veslal je in veslal in zagledal je mladega racmana, ki je čisto sam počasi plaval v krogih. "Iščem nekoga, ki potrebuje prijatelja," je rekel mali bober. "Si ti jokal?" "Rad bi imel prijatelja," je rekel racman, "jokal pa nisem jaz." "Jaz ti bom prijatelj," je rekel mali bober, "pojdi z mano." In racman je skočil v čoln. Veslala sta in veslala in zagledala sta mlado vidro, ki se je čisto sama dričala po bregu. "Iščeva nekoga, ki potrebuje prijatelja," je rekel mali bober. "Si ti jokala?" "Rada bi imela prijatelja," je rekla vidra, "jokala pa nisem jaz." "Midva ti bova prijatelja," sta rekla, mali bober in racman, "pojdi z nama." Vidra je skočila v čoln. Veslali so in veslali in zagledali so mlado želvo, ki se je čisto sama sončila na skali. "Iščemo nekoga, ki išče prijatelja," je rekel mali bober. "Si ti jokala?" "Rada bi imela prijatelja," je rekla želva, "jokala pa nisem jaz." "Mi ti bomo prijatelji," so rekli mali bober in racman in vidra. "Pojdi z nami." In tudi želva je zlezla v čoln. Veslali so in veslali, dokler niso prišli do konca jezera. Tu je živel stari modri bober,
čisto sam, v hiši iz blata. Mali Bober mu je povedal, kako so veslali krog in krog jezera, da bi našli tistega, ki je jokal. Ni bil Racman, ni bila Vidra in ni bila Želva. Kdo je vendar bil? Je vprašal mali Bober. Odmev je bil, je odvrnil stari modri Bober. Kje pa odmev živi? Je hotel vedeti mali Bober. Tam, na drugi strani jezera, je rekel stari modri Bober. In kjerkoli si, odmev je vedno na drugi strani jezera. Zakaj pa joka? Je vprašal mali Bober. Ko si ti žalosten, je tudi odmev žalosten. In ko si ti vesel, je tudi odmev vesel, je rekel stari modri Bober. Toda, kako naj ga najdem in postanem njegov prijatelj? Je vprašal mali Bober. Nobenih prijateljev nima in jaz tudi ne. Kaj pa sem jaz? Je vprašal Racman. In jaz, je rekla Vidra. In jaz, je dodala še Želva. Mali Bober je bil presenečen. Pa res, je rekel, zdaj imam veliko prijateljev. Bil je tako vesel, da je na ves glas zaklical. Veliko prijateljev imam. In z druge strani jezera mu je odgovoril glas. Veliko prijateljev imam. Slišiš? Je rekel stari modri Bober. Ko si ti vesel, je tudi odmev vesel. In ko imaš ti prijatelje, jih ima tudi on. Hura! Je zaklical mali Bober in Racman in Vidra in Želva. In odmev jim je zaklical nazaj. Hura!